레버, 레버 에릭. Nisem sponzoriran strani Hofra, Lidla, kjerkoli že smo, ampak Teli Krof. Včeraj, ko smo se pogovarjali, kaj bi radi dosegel ta dan, je Erik med drugim povedal, da bi rad našel snack, zaradi tega, da bo malo skr z gumami po njem. Kaj se dogaja? Vedno, mogoče se ne vidi, ampak vedno več ga je. O, lej, tam je spet. Dejansko sem danes spal lih ene, dve uri, pa še to se ne spomnim, če sem dejansko spal, sem sam nek čuden prebedel. Ampak imam presenetivo velike energije, like what? Včeraj sem bil na enem partiju prijenih prijatelji. No, zdaj so prijatelji, takrat še nisem. Ful ni toliko mrzlo, kot zgleda. Pa končno smo sonček našel. Eš ono, ki si dol v dolini, pa nimaš snega, pa ni sonca, pa prideš same, pa sneg, pa sonce. Dokri skupi, ja. Načeloma so vedno punce une, ki nosijo na potovanja ful preveč stvari. Ali jaz na en road trip vzamem dva para čevlov. Challenge. Pustimo od Erika pito gor, pa da vidimo, če je bo kdo vzel ali ne. I'm turist, yes. I come here, I'm like, oh. There's like something on the window. It says free, not the box. And I say, I take the pie, not the box. I eat everything. Zdaj smo na smučišču, malo smo se ustavili. Čeprav je vrh tamle tako 50 metrov stran. Ful je luštan, ker je ful strmo, pa je tak ful čist, clean, ja, clean razgled. Vzeli smo še drona in ga mora Erik nositi veš čez gor, ampak na smučišču ga verjetno ne bomo spuščali. Definitivno ne, no go. Še vedno ne morem verjetiti, kje sem toliko energije pobral. Res nisem nič spal. O, kje pa. Ta očala sem imel na ultri in še kar živijo. Čeprav so mi dvakrat padli na tla, pa enkrat en na njih stopil in so zdaj kriva. A rečemo, jebi ga, pa gremo sam tako direkt gor. Pojmo direkt gor. Wow. Nekje se ti tako ful udre, nekje pa ne. Dior Kočar je moj najljepši vlogar, zato sem se odločil, da bom hodil po njegovih stopinjah. Kaj vse eni ljudje dajajo v življenju čez? Zato, da lahko vi gledate na YouTube vlogi. Na tem kona, da mirno uživata, bom jaz mogel sedati to pot narediti z snegom v čevlih in pa s kamero v roki, ne? Moram se spomnil, da tukaj že bil. Tukaj smo smučali dvakrat šolo. Zdaj, če smo na ključju prišel sem, bet... Una sedežnica ti pogreje prste. Mislim, rit. Pa kaj daš prste podriti. Sem nehorja epska koča, ne lja. Odlično. Upam, da sem posnel. Hello! Zdaj smo na vrhu in je toksik, pač te gore v ozadju, pa to ne bo, pa ne vem, samo vse je tok super skupi paše, tako da smo se malo slikali. Cel dan do zdaj je bil malo bolj tako, a bomo kaj zanimivega dobili ali ne? Ja, univerza se je odločila, da nam bo čist po naključju dala tole lepo smučišče. Sam drona ne moramo leteti, to je edini bummer, o, to je bilo šele sik. Jaz sem pa že mečko na trojen postal, bil je že skrajni čas in zdaj gremo nazaj do avta. Nisem vedel, da je lahko spuščanje po smučarski progi brez smučki tudi toliko zabavno.
O moj bog, je to Naruto! Sharingan! Sharingan! Tako je, vam odved. Kako ti trpeče, kako se u nas muče? Sve je f***o. Dead roller! Wow, ej! Erik! Wow! Hul, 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 hul! Wow! Wow! Oh, moja noga, f***! Kaj imaš logo? Kaj imaš logo? Ne, evo, džakuzi, termalni vrti. Napadan. O, kako bomo mogli biti. Vakdo 20. Jaz naj bi gli HP, da se daj vnotr. Vielen Dank, guten Fjaga, of course, man. Zdaj smo na poti na Bled. Zakaj? Noben ne ve točno, ampak gremo tja, da lahko tako zaključimo dan. Majčkan utrujeni, vsi postajamo. V bistvu jaz ne, jaz sem dobil nazaj energijo od tistega, ki smo dol laufali. Prišli smo na Bled, zdaj gremo, ja, realno, kam gremo? Do Bleškega jezera, pa šli bomo na un pomalke, un srček, pa se bomo slikali, pa na story objavili, da smo bili na Bledu. Več ne. Najlepša hvala za vaš ogled, najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video. Upam, da nisem bil prenaporan na določene čase. Erik, prid sem, goddammit. Bil je zelo zabaven dan, nisem pričakoval, da se bo toliko stvari zgodil. A je bilo to res potrebno. Pa, ali, hvala, ker si se učil snemati in v bistvu me snemu. Ronin Master. Se vidimo v naslednjem videu. Pozdravljeni, trenutno se nahajamo v Avstriji, na avstrijskem smučišču. Vreme je zelo ugodno, vremenske. Zdaj bolj mora biti napet. Zdaj moram mu ponašati tam na kupino, on zna ful nakladati.